nami župan občine Domžale, gospod Toni Dragar, podžupana gospod Marijan Ravnikar in magister Tomaž Deželak, predsednica odbora za občinska priznanja, proslave in prireditve magistrica Renata Kosec, častna občanka Vera Vojska ter častna občana dr. Miroslav Stiplovšek in Peter Primožič, občinski svetniki, predsedniki krajevnih skupnosti, predstavniki šol, vrtcev in zavodov, vsi nagrajenci, spoštovane dame, spoštovani gospodje, drage Domžalčanke, dragi Domžalčani, dobrodošli na slavnostni seji ob občinskem prazniku občine Domžale, s katero praznujemo častitljivih in ponosnih 70 let ene najuspešnejših in najvidnejših občin v Sloveniji. Po slovenski himni nam je orkester zaigral skladbo iz prvega slovenskega igranega zvočnega celovečernega filma Na svoji zemlji. Lep, simboličen uvod za praznik v svoji občini. Preden se prepustimo novim glasbenim izletom in čast izkažemo vsem nagrajencem, pa nas bo nagovoril današnji gostitelj, župan občine Domžale, gospod Toni Dragar. Spoštovane svetnice in svetniki, spoštovana podžupana, spoštovani poslanci državnega zbora, spoštovani častni občani, gospa Vera Vojska, gospod Peter Primožič, dr. Miroslav Stiplovšek, spoštovani letošnji občinski nagrajenci, spoštovani gostje, dobrodošli in lepo pozdravljeni na slavnostni seji občinskega sveta občine Domžale ob 19. aprilu, ki je letos še posebej slavnostna, saj praznujemo 70 let nastanka mestne občine Domžale. Kratek pogled v zgodovino nam pove, da smo lahko ponosni na našo mlado občino, ki se je 19. aprila 1952 oblikovala v mestno občino Domžale. Razstava dr. Miroslava Stiplovška o upravnem razvoju domžalske občine od sredine 19. stoletja do leta 2020 nam to pot lepo opiše. Prazniki so namenjeni praznovanju in preletu zadnjega obdobja, ki je bilo za našo občino in za vse nas težko, a kljub vsem izzivom uspešno. Zadnja leta so iztirila naš ustaljen vsakdan, našo rutino, na katero smo bili vajeni. Prestali smo težko obdobje korona krize, tu ni bila vaja, zares se nam je zgodilo nekaj, na kar se človek ne more nikoli pripraviti. Vesel sem, da smo ta preizkus zaključili in da srčno upam, začenjamo na novo. To leto bo prelomno, čakajo nas troje volitve, državnozborske, predsedniške in lokalne. Pred nami je novo obdobje, kamor stopimo po že uhojenih poteh, pa vendar iščemo nove, po katerih bi lahko lažje, hitreje in učinkoviteje prišli do skupnih ciljev. Na eni od preteklih sej občinskega sveta smo sprejeli proračuna za leti 2022 in 2023, vse zato, da bi po volilnem letu lahko storitve, ki jih za občanke in občane izvaja občina, potekale nemoteno. Tedensko s svojimi sodelavci naloge prilagajamo spremembam v bližnjem in daljnem okolju, se sprememb zavedamo in vključujemo v delovne načrte. Tudi ukrajinska kriza in negotovost oskrbe z energenti so vprašanja, ki zadevajo tudi nas. V naše šole, vrtce, službe, v naše okolje prihajajo državljani Ukrajine in tudi to so teme in izzivi, pred katerimi ne moremo zamižati. Lahko pa poskrbimo, da nam bo lepo, da bomo sočutni, strpni in se še naprej razvijali, tako kot se je v teh 70 letih razvijala občina Domžale, ki še vedno ponosno vztraja v družbi najrazvitejših slovenskih občin.
Razvijati želimo vsa področja in smo ponosni na vse nove pridobitve in vlaganja v zadnjem času. Vsako leto del sredstev namenjamo v obnovo šol in vrtcev, pripravljamo postopke za gradnjo prizidka v zdravstvenem domu, obnavljamo kanalizacijo in vodovode, pa tudi ulice in ceste. V zadnjem času upeljujemo nove prometne rešitve s pričetkom gradnje rondojev, ki ga bo izvedla Direkcija za infrastrukturo pri policiji v centru, skupaj z nami in investitor na Krumperški cesti. Pretekli teden smo odprli gorsko-kolesarsko poligon na Šumberku, nadaljujemo pa tudi izgradnjo regionalne kolesarske povezave z Ljubljano, Trzinom, Kamnikom, Lukovico. V študiji gradimo nov dom krajanov, gasilni dom. Neprestano vlagamo v ureditev in nadgradnjo poti ob Kamniški Bistrici. Gradimo premostitvene objekte, urejamo otroška igrišča in kotičke za sprostitev. Vlagamo tudi v športne objekte po krajevnih skupnostih. Letos sta na vrsti igrišča na Viru in v Ihanu. Našli smo lokacijo za prestavitev oziroma gradnjo doma upokojencev Domžale. Z brezobrestnimi posojili poskušamo pomagati podjetnikom, vse bolj razvijamo turistično plat, tržni prostor, tudi področje kulture in športa ima zelo velik pogled v Domžalah. Slamnikarski muzej letos praznuje 10. obletnico delovanja, za kar vam iskreno čestitam. Mestni kino nas bo v poletnih mesecih spet razveseljeval v Češminovem parku in ko smo že ravno pri tem, jutri sledi velik družabni dogodek v Češminovem parku. Spoznajmo se, praznujmo skupaj, ko praznujemo skupaj z občankami in občani, društvi, zavodi in organizacijami, ki temu našemu prostoru dajo dušo in zadovoljstvo. Vsi lepo vabljeni. Vse to ne nazadnje kaže, da delamo dobro in da bomo tudi v letošnjem letu lahko zadovoljni, če bomo le našli dovolj moči za uresničevanje naših skupnih zastavljenih ciljev. S tem se pridružujemo ljudem, ki so v zgodovini naše občine dali svoj košček znanja in moči in tako prispevali, da je bila naša občina vselej znana po svojih uspehih, po pogumnih in premišljenih odločitvah. Drage dame in gospodje, naš nocojšnji navdih pa lahko najdemo iz številnih zgodb, ki jih pišejo naši letošnji občinski nagrajenci. Vsak na svojem področju so uspeli dati naši lokalni skupnosti delček sebe. Vsem nagrajencem po prejemu nocojšnjih priznanj iskreno čestitam. Vedite, da vaše delo cenimo. Smo ponosni nanj in smo vam hvaležni za vse, kar ste dobrega naredili. Deliti je lepa vrlina in dobro se z dobrim povrne. Morda res ne takoj, vendar nekoč prav gotovo. Naj vam v prazniku občine vsem občankam in občanom iskreno čestitam in se zahvalim snovalcem in izvajalcem nocojšnjega programa, po zaključku katerega vas vse skupaj vabim, da nazdravimo vsem nagrajencem in naši jubilantki občine Domžale ob njenem in našem skupnem 70. jubileju. Srečno in ostanite zdravi! Prav lepa hvala, gospod Dragar. In se vračamo k glasbi. V uvodu smo torej slišali avizo iz filmske glasbe Na svoji zemlji Marjana Kozine. Ta glasba vam je morda znana, če se kdaj zgodaj zjutraj prebujate z radijem Slovenija. Tik pred prvimi poročili ob 5 namreč zazveni ravno ta Kozinova glasba. No in zanimivo, tudi del naslednje skladbe je bil uporabljen kot glasbeni avizo in sicer kot uvod v oddajo Glasbena jutranica na 3. programu Ars Radija Slovenija. Gre za serenado za Godala Benjamina Ipavca, skladatelja iz znane rodbine zdravnikov in glasbenikov, ki so pustili pomembno sled v slovenski glasbeni kulturi. Benjaminov brat Gustav je sicer tisti, ki se nam je v glasbeni spomin zavedno zapisal s ponarodelimi Slovenec sem, kje so moje rožice in kje so tiste stezice.
Benjamin Ipavec, katerega skladbo pa bomo slišali vsak hip, je svoj del žlahtne glasbene zapuščine prispeval kot avtor prve operete v slovenščini, Tičnik, in prve slovenske, ne v celoti komponirane opere Teharski plemiči. Prvi stavek Allegro moderato iz serenade za godala Benjamina Ipavca nam bo izvedel simfonični orkester Domžale Kamnik pod vodstvom dirigenta Slavena Kulenoviča. Najlepša hvala orkestru, ki bo nocoj še skrbel za dvig energije in glasbenega razpoloženja v dvorani. In tako smo prišli do začetka posebej svečanih dogodkov ob današnjem občinskem prazniku. Na vrsti je podelitev nagrad občine Domžale. Vse dobitnike nagrad prisrčno vabimo na oder, prav tako pa na oder vabim tudi podeljevalce, to so podžupan magister Tomaž Deželak, podžupan Marija Dravnikar in predsednica odbora za občinska priznanja, proslave in prireditve, magistrica Renata Kosec. Valentina in Jože Prašnikar. Gospod Jože in gospa Valentina Prašnikar sta zakonski par, ki je že vse življenje zvest kulturnemu društvu Miran Jarc Škocjan, že od leta 1961. Kot ljubiteljski igralec je Jože Prašnikar nastopal v skoraj vseh domačih gledaliških predstavah, nepogrešljiv je pri tradicionalnem miklavževanju, hkrati pa je izjemno veliko pripomogel, da kulturno društvo že več kot 70 leti uspešno nastopa. Valentina Prašnikar, njegova žena, je članica društva od leta 1975. Najprej je sodelovala kot statistka v številnih domačih predstavah, zadnje leta pa z veseljem prevzema tudi manjše vloge v domačih gledaliških predstavah. Dolga leta je opravljala delo pri blagajni. Zanesljivo pa je njena zasluga, da pri društvu sodelujejo tudi njuni trije vnuki. Jože in Valentina Prašnikar sta svojim srčnim, požrtvovalnim, dolgoletnim delom mnogim generacijam zgled, kako z veseljem pomagaš društvu. Iskrene čestitke! Domžale prejme Jožica Vidmar. Prosim za aplavz. Gospa Jožica Vidmar je več kot 30 letja članica medobčinskega društva invalidov Domžale, v katerem vse skozi aktivno deluje. Med drugim je bila tudi članica vodstva društva, predvsem pa je 30 let predano opravljala funkcijo poverjenice za člane in članice društva z območja Domžal in Depale vasi. Srčno in požrtvovalno ter dosledno je opravljala vse naloge med njimi. Obiskovala je člane in članice na svojem območju
ob življenjskih jubilejih in prazničnih dneh ter jim v imenu društva, obdarila s priložnostnimi darili. Posebej je socialno ogroženim in težkim invalidom ob obiskih predajala pakete, ki jih je pripravljalo društvo. Nikoli ni pozabila na primerno zadnje slovo od članov. Posebej aktivna je bila dve mandatni obdobji v vodstvu in več let v posebni komisiji, ki je spremljala socialni položaj invalidov in odločala o pomoči MDI Domžale posameznikom, ki so bili posebej socialno ogroženi. Zato se Jožici Vidmar za več kot 50-letno delo na področju skrbi za invalide v občini Domžale podeli nagrada občine Domžale. Nagrado občine Domžale prejme Lions Klub Domžale. Poslanstvo vsakega Lions kluba na svetu je ustvarjanje in krepitev sporazumevanja med ljudmi vsega sveta, človekoljubnosti, prostovoljna pomoč lokalno ter širše. Lions Klub Domžale vse te usmeritve uresničuje že od leta 1996 in je v vsem tem obdobju uresničil vrsto aktivnosti. Nekatere med njimi so postale tradicionalne, ter je z njimi pomagal ali polepšal življenje različnih generacij, tako posameznikom kot družinam. Naprimer šolske potrebščine, šolska kosila, računalniki, štipendiranje, viški hrane in tako naprej. Tako je Lions Klub Domžale najbolj poznan po številnih sodelovanjih z učenci osnovne šole Roje, financiranju projekta Plakat miru skupaj z likom in društvom Vere Trstenjak, poznanje po dogodkih, kot so dobrodelni golf turnirji, dobrodelni teki, katerega izkupiček je namenjen pomoči socialno ogroženim, pomoč gledališču slepih in slabovidnih ter po sodelovanju z različnimi humanitarnimi organizacijami. Zato se Lions Klubu Domžale v njihovi 25-letnici za številne dobrodelne akcije podeli nagrada občine Domžale. Nagrado občine Domžale prejme citrarska skupina Banda Citrarska. Tukaj je obrazložitev. Citrarska skupina Banda Citrarska deluje pod okriljem kulturnega društva IHAN od jeseni 2014, ko so se zbrali v skupino 8 zagnanih citrarjev, ki so predtem obiskovali glasbeno šolo. Od samega začetka delujejo pod umetniškim vodstvom Petra Napreta, ki prispeva tudi večino glasbenih priredb. Lotevajo se raznovrstne glasbe, od zanimivih priredb ljudske, filmske in sakralne glasbe, do večnih citrarskih melodij ter nepozabnih velikanov klasične glasbe. Za njimi je množica nastopov in samostojnih koncertov, med njimi tudi z odličnim tenoristom Klemnom Torkarjem, ki uspešno gradi pevsko kariero v operah in mjuziklih. Z veseljem nastopajo po vsej Sloveniji in sooblikujejo različne prireditve v domačem kraju. So ena redkih citrarskih skupin mlajše generacije, ki bogati kulturno podobo občine Domžale in prispeva k promociji domačega kraja, občine in Slovenije. Tako se citrarski skupini Banda Citrarska za prispevek k pestrosti kulture podeli nagrada občine Domžale.
nagrado občine Domžale prejme saksofonist Andrej Omejc. Andrej Omejc, saksofonist, po zaključku konservatorija za glasbo in balet Ljubljana začenja podiplomski študij na Hochschule für Musik und Theater in München, hkrati pa študira tudi na medicinski fakulteti v Ljubljani. V času študija je osvojil številne prve nagrade in zlata priznanja, tako doma kot v tujini, nastopa s številnimi glasbenimi skupinami, med njimi tudi zgodbo Domžale in simfoničnim orkestrom Domžale Kamnik, deluje pa tudi kot skladatelj in aranžer. Andrej Omejc je kljub svoji mladosti neverjetno uspešen tako v umetnosti kot v spremljevalnem študiju. Govorimo o enem od trenutno najboljših saksofonistov v Sloveniji, ki svoje znanje še nadgrajuje, hkrati pa ga predaja naprej mladim. Njegova prijaznost, dostopnost in iskrenost pričata o človeku z veliko začetnico, ki z marljivim delom ustvarja neverjetne rezultate. In tako se Andreju Omejcu za uspešno delo na glasbenem področju podeli nagrada občine Domžale. Najlepša hvala vsem nagrajencem, iskrene čestitke in najlepša hvala tudi vsem trem podeljevalcem, ki jih bom kmalu spet poklical na oder. Predlagam, da jih z enim aplauzom pospremim na zavrti v svojih sedmih. Se vam nikak preveč ne bodi po teh stopnicah. Tako, za nami je torej prvi niz nagrad, malo sledijo bronaste plakete in tako naprej, ampak najprej si privežimo dušo z novim glasbenim priboljškom. Simfonični orkester Domžale Kamnik, ki danes naši vsebini dodaja glasbene začimbe, nam bo zdaj postregal še s finalom iz serenade za godala Benjamina Ipavca. Na čelu orkestra je Slaven Kolenović. Najlepša hvala orkestru in zdaj se bomo s priznanji in z besedom zahvalili novim posameznikom, ki niso zgolj opazovalci, temveč so snovalci. Tistim, ki svoje znanje, čas in energijo dnevno in že več let prispevajo v fond skupnega dobrega in tako življenje v občini Domžale dvigujejo na višjo raven. Na vrsti je podelitev bronastih plaket občine Domžale. In hkrati vse tri podeljevalce. Gospod Deželak, gospod Ravnikar, gospa Kosec. Plaketo prejme Bela Somi. Gospod Bela Somi je človek številnih talentov, ki svojim delom pomembno vpliva na različna področja v občini Domžale ter z njim promovira občino. Predvsem je uspešen učitelj na osnovni šoli Domžale in eden najuspešnejših mentorjev na področju logike, ki v Zvezo za tehnično kulturo Slovenije sodeluje že več kot 30 letja.
V letu 1994 je bil ustanovitelj in vodja glasbene skupine Kontraband, organizator tradicionalnih etno-rock festivalov v Domžalah, z glasbeno skupino pa je večkrat nastopal tudi v okviru sodelovanja med občinama Domžale in Koprivnica. Je tudi pesnik z izdanimi več pesniškimi zbirkami. Bela Somi je znan tudi kot prostovoljec, saj je bil leta 2019 nagrajen s plaketo Državnega sveta Republike Slovenije kot eden najzaslužnejših prostovoljcev. V zvezi s promocijo občine Domžale je potrebno povedati, da letos že 25-tič organizira Etno-rock festival. Je tudi njegov programski vodja. Etno-rock je pod njegovim vodstvom postal tradicionalna prireditev znana po vsej Sloveniji, ki je zelo dobro obiskana, primerna in priljubljena med različnimi generacijami, ki ga domača glasbena skupina popestri s prikazom različne kulturne in druge dediščine. Tako torej se Beli Somiju za njegov prispevek k promociji občine Domžale in uspehe na glasbenem področju ter področju pedagoškega dela podeli bronasta plaketa občine Domžale. Leto prejme Nevenka Narobe. Gospa Nevenka Narobe že desetletja spada med najbolj prepoznavne krajanke v krajevni skupnosti Jarše Rodica. Po svojem aktivnem delu v različnih društvih in organizacijah pa spada med tudi najbolj delovne občanke v občini Domžale. Vključena je v številna društva, tudi v organizacije in v njih aktivno deluje kot članica ali del vodstva, v nekaterih tudi kot predsednica. Tako je bila dvakrat izvoljena v svet krajevne skupnosti Jarše Rodica, najdlje je vključena v prostovoljno gasilsko društvo Jarše Rodica, kjer je v treh desetletjih prehodila pot od članice do aktivne veteranke. Posebej pa je znana kot predsednica turističnega društva Jarše Rodica, ki je doseglo pravi razcvet, pa naj je šlo za urejenost krajevne skupnosti, za številne prireditve, razstave, srečanja, koncerte ali njeno delo v Komisiji za turizem občine Domžale. Sledi njenega dela so vidne tudi v delu krajevne organizacije Rdečega križa. Posebej se je trudila za tesno povezanost in sodelovanje z učenci in učenkami osnovne šole Rodica in Roje. Prav nikoli v življenju ni odrekla pomoči, prostovoljnemu delu in aktivnostim se je posvečala srcem in dušo. Nikoli ni pričakovala plačila, največ ji je pomenilo zadovoljstvo ljudi, s katerimi je delala oziroma jim pomagala. Nevenki Narobe se torej za prizadevno dolgoletno delo v organizacijah in društvih krajevne skupnosti Jarše Rodica ter občini Domžale podeli bronasta plaketa občine Domžale. Čestitke! Plaketo bomo podelili, to pa prejme Anton Miller. Gospod Toni Miller je aktiven član fotokino-video kluba Maurica od leta 1979. Svojim požrtvovalnim in srčnim delom v filmski sekciji je sodeloval pri ustvarjanju preko 200 domoznanskih dokumentarnih in kratkih igranih ljubiteljskih filmov. Mnogi med njimi so doma in v tujini prejeli nagrade. Z izrazitim občutkom za timsko delo je prispeval k oblikovanju moštva snemalcev za snemanje z več kamerami. Je ustanovitelj in vodja video sekcije kluba, ki je že v letu 1999
uspelo opremiti video sobo za računalniško montažo, digitalno posodobiti filmsko tehniko ter pridobiti reportažni kombi. Kot snemalec, montažer in arhivist je soustvarjal pomemben domoznanski arhiv kluba, katerega velik delež je digitaliziran v zakladnici Filmskega arhiva Republike Slovenije. Video ekipa sekcije je s svojim ustvarjalnim delom presegla ljubiteljsko raven. Bil je zgled številnim generacijam, ob njem so se izobraževali in pridobivali izkušnje številni snemalci. Ustvarjal je tehnično in umetniško okolje, bil pa je in je še izjemen kronist. Njegov prispevek k razvoju videokulture na Domžalskem ter promociji Radomelj in občine je izjemen. Antonu Milarju se tako za izjemno delo v fotokino in videoklubu Mavrica in pri promociji občine Domžale podeli bronasta plaketa občine Domžale. Se iskreno zahvaljujemo in čestitamo in jih vabimo nazaj na svoje sedeže. Člane podeljevalne komisije pa lahko prosim, da ostanemo na redu. Kajti pot nas seveda vodi naprej in če dalje višje. Na vrsti je podelitev srebrnih plaket občine Domžale. Košarkarskega kluba Domžale. Svojim požrtvovalnim in predanim delom je eden najbolj zaslužnih, da je klub dosegel tako zavidljivo, tekmovalno in organizacijsko uspešnost, ki je zgled za vse športne klube v Sloveniji. Svojo strokovnostjo, predanostjo in požrtvovalno osebnostjo je pustil izjemen pečat na področju košarke tudi v slovenskem merilu. Po študiju na Fakulteti za šport je svojo življenjsko in delovno pot več kot 50 let namenil košarki. Sprva v TVD Mengeš kot igralec, trener in funkcionar. Že od leta 1975 pa v košarkarskem klubu Domžale, kjer je pustil neizbrisen pečat. V začetnem obdobju je bil v klubu igralec in trener mlajših kategorij. Že v sezoni 1980-81 pa je postal prvi trener članske ekipe vse do leta 2005, od 2005 pa do konca 2017 pa je bil direktor kluba. Kot direktor kluba je bil najbolj vesel prvih naslovov državnih in pokalnih prvakov članske ekipe kluba v sezoni 2006-2007 ter naslova državnih prvakov članov v sezoni 2015-2016. Ponosen pa je bil tudi na to, da je članska ekipa kluba kar 7 let zastopala Slovenijo v zelo močni konkurenci Jadranske ABA lige. V dolgih letih mu je uspelo zgraditi organizacijski in strokovni koncept delovanja kluba, kar je zagotovilo desetletja stabilnosti in uspehov, tako da je klub vse skozi v vrhu slovenske košarke, ima razvejano mrežo šol, na katerih deluje, predvsem organizacija mladinskega pogona pa je na izjemnem nivoju.
Klub je po njegovi zaslugi postal vzor dela in sistema v slovenskem športu nasploh. Vse to je gospodu Lado Gorjanu uspelo z neverjetnim entuzijazmom in predanostjo košarki ter domžalskemu košarkarskemu klubu. Ladivoju Gorjanu se za dolgoletno uspešno delo na področju športa, posebej košarke, torej podeli srebrna plaketa občine Domžale. Srebrno plaketo prejme Anton Košenina. Gospod Anton Košenina je ustanovni član kulturnega društva Groblje, ustanovljenega v letu 1993, in dolgoletni predsednik enega bolj uspešnih društev v občini Domžale. S sokrajanom Stanetom Cotmanom sta delo začela z ustanovitvijo mešanega pevskega zbora Groblje in dramske skupine. Posebej se je angažiral ob gradnji in urejanju kulturnega doma Groblje, ki je bil zgrajen predvsem s prostovoljnim delom. S podporo vsakoletnim domačim dramskim predstavam, koncertom in drugimi prireditvami spodbuja in skrbi za bogato dogajanje na kulturnem področju etnološko-kulturnih prireditev, druženje pod lipami, razstave slovenskih jaslic in podobno. Skrbi za popestritev dogajanj, povezovanje ustvarjalcev v lokalni skupnosti in občini Domžale, pa tudi prispeva k promociji občine in lokalne skupnosti v Sloveniji in tujini. Z zagnanim delom v kulturnem društvu Groblje bogati življenje prebivalcev krajevne skupnosti in drugih obiskovalcev, ki radi prihajajo v kulturni dom Groblje. Skozi vsa leta podpira sekcije, ki delujejo znotraj društva in jim pomaga pri zagotavljanju vseh potrebnih sredstev za izvajanje lastnega programa pri organizaciji prireditev. Je pobudnik in organizator prireditev ob obletnicah zaslužnih osebnosti iz domačega kraja, Lojze Mal, Anton Šubel, Peter Majdič, Franc Rode. Svojim požrtvovalnim delom si prizadeva za urejenost kraja ter prispeva k aktivnemu vključevanju krajanov in društev v življenje in kulturo krajevne skupnosti Janše Rodica. Anton Košenini se za prizadevno in požrtvovalno delo na kulturnem področju v krajevni skupnosti Janše Rodica in občini Domžale podeli srebrna plaketa občine Domžale. Po srebrnih plaketah je seveda jasno, da nam ostane samo še najžlahtnejša, torej zlata barva, vendar preden jo pripnemo nocojšnjemu nagrajencu, se bomo še enkrat pustili zapeljati glasbi. Tokrat nas bo razvajal tudi glas saksofona, ki bo nastopil kot solistični inštrument pri znani pesmi Moon River Henrya Mancinija. Solista pa smo danes že prav dobro spoznali, saj je na odru stal že kot dobitnik nagrade občine Domžale. Z orkestrom in z nami je torej saksofonist Andrej Omejc in tukaj je skladba Moon River. Tako, gospod.
gospodje, prišli smo do trenutka, ko bomo pa s posebno močnim aplauzom in posebno veliko mero hvaležnosti lahko pozdravili še dobitnike najvišjega občinskega priznanja. Vse tri podeljevalce prisrčno vabim na oder, kajti na vrsti je podelitev zlate plakete občine Domžale. Prireditve. Zlato plaketo občine Domžale, torej prejme Simfonični orkester Domžale Kamnik. Orkester Domžale Kamnik že pol stoletja bogati kulturno krajino občine Domžale. Je najstarejši tovrstni ljubiteljski sestav na Slovenskem. Uradno ustanovljen 28. februarja 1972 in združuje glasbenike z območja obeh občin in širše. V njem igrajo ljudje najrazličnejših starosti in usmeritev. Vse od učencev glasbenih šol do upokojencev. V ljubezni do glasbe društvo spodbuja in krepi medgeneracijsko sodelovanje, skrbi za nepretrgano vključevanje mladih glasbenikov ter poleg žanrsko lahkotnejših projektov z raznovrstnimi, pogosto tematsko zaokroženimi, a vedno izvirnimi in kakovostno izvedenimi projekti, skrbno neguje tradicijo klasičnih glasbenih koncertov. Med njimi so tudi tradicionalni novoletni koncerti, 50 jih je bilo doslej. Poleg standardnega simfoničnega repertoarja, orkester pogosto vključuje dela slovenskih avtorjev, tudi ustanovitelja in dolgoletnega prvega dirigenta, profesorja Tomaža Habeta. Kljub pretežno ljubiteljski sredini dosega orkester visoko umetniško poustvarjalno raven, pa naj si bo to na področju filmske, rokovske, sakralne ali klasične glasbe. Med najodmevnejšimi projekti v zadnjih letih so poleg novoletnih koncertov tudi koncertno-založniški projekt Glasba v srcu, srce v glasbi Tomaž Habe, koncert Von po severu, rock koncert Simfoniki Domžale Kamnik in Moonlight Sky, koncert sakralne glasbe ter koncert Nedokončana popolnost, namenjen solističnim nastopom izstopajočih mladih glasbenikov domžalske in kamniške občine, katere društvo vse skozi podpira in promovira. In na današnji občinski praznik se kulturnemu društvu Simfonični orkester Domžale Kamnik za 50-letno ustvarjanje na kulturnem področju podeli zlata plaketa občine Domžale.
obiskovalcem se lahko res prisrčno zahvalim, imeli ste nekaj dela in nekaj sprehodov in zdaj vas vabim nazaj v svoje vrste, da boste lahko v miru spremljali še zaključek. Najprej pa seveda bomo poprosili dirigenta za nekaj zahvalnih besed. Izvolite, gospod Slavin Kolenović. Lepo zdrav vsem skupaj. Najprej bi se iskreno v imenu vseh nagrajencev zahvalil občini Domžale za nagrade. Ne bom dolg, nas poznate, ste naša zvesta publika in smo vas veseli. Mogoče samo kot ena majhna reklama, lahko nas zelo kmalo slišite 24. aprila tukaj v isti dvorani, na dan volitev, tako da mogoče oboje opravite. En dan prej pa bomo igrali v Kamniku. Najlepša hvala. Seveda in gospe in gospodje, z zadovoljstvom in optimizmom lahko torej pogledamo v preteklost in tudi v prihodnost. Danes smo nanizali primere, ko so ljudje pripravljeni za skupno dobro ponuditi več. Delati za skupno dobro je dostikrat, kot bi sadil drevo, vedoč, da v njegovi senci sam morda nikoli ne boš sedel. Je pa vredno zaradi drugih tistih, ki za tabo šele prihajajo. In dokler bo taka misel živa, dokler bodo taki misli sledila dejanja, dokler bomo zmožni sočutja, zavedanja, da smo z vsemi in z vsem v odnosu, potem bomo zmožni sodelovati in se še kdaj takole veseliti skupnih uspehov in presežkov posameznikov, društev, organizacij, kot smo se nocoj. Naj se nas optimizem drži še naprej in naj nasmehi današnjega večera še dolgo ne zbledijo. In dejansko bomo za to poskrbeli tudi združenjem v avli dvorane, kamor po naslednji zaključni glasbeni točki vabimo vse razen današnjih nagrajencev, ki jih najprej pred druženjem čaka še prijetna, ampak nujna dolžnost, da se zberejo tukaj le skupaj na odru za skupinsko, spominsko fotografijo. Dame in gospodje, najlepša hvala za vaš obisk, najlepša hvala za vašo pozornost in sklepno točko je tu še enkrat današnji laureat, simfonični orkester Domžale Kamnik. In tokrat nas pelje na zeleni otok v Atlantskem oceanu. Irska suita Leroya Andersona. Pozdravimo še enkrat glasbenike in dirigenta Slavena Kolenovića. Srečno in nasvidenje.
vsak posamezno za vsak posamezno.